Dobro jutro folk, dobrodošli u moj novi video. Evo, ja sam se zde zbudu z jutraj. 30 skleca, sve. Šao sam peljat Brdo u Lucija. By the way, Brdo je moj nov cimer. Glavni želji pri meni, dobesedno želji zdravim moje sobe. Pač dobesedno, jedna zdravim druge. Tle je njegova soba, in tle je moja soba, in tle je od mojega brata soba. I zato zdaj dok nima auta in to, se malo kombiniramo. Enkrat ga jaz peljem, enkrat pelje od mene, in tako malo kombiniramo, veš ono? Če ne bomo skupaj pomagali, kdo nam bo, razumeš? Evo tu ima zdaj radnika doma, delajo mi kučo. Zdaj boste pogledali, kako zgleda vse skupaj. Malo prije tu je video, ko smo prenovili hišo iz kleti v stanovanje, to boste še videli. Trenutno zgleda tako, prej pa je zgledalo tako, kdor se še spomne iz prejšnjih videov. In to še ni vse. Ko sem prejšnje leto začel snemati za YouTube, me je bilo sram, ker sem hodil okoli s kamero brez stabilizatorja. Čekaj, nek avt, malo me je sram, pred folkom. Ko bom imel lepo oni GoPro ročko, pol bo lepo kurčenje, razumeš? In končno, poštelal sem si nek tripod in po enem tednu... Glej, kaj se mi je zgodilo. Počel mi je tripod in zdaj spet moram tako držati, fuck. A jebi ga, moram kupiti nek jači tripod. Moram kvaliti. In predem vam povem eno veselo novico, pa moram prvo povedati, kaj se mi je zgodilo včeraj. O, v glavnem, veš kaj se mi je zgodilo? Neka veja se mi je zakačila za avto, tako da zdaj se moram ustaviti, da dam to dovolj. Jaz ne štekam, kako se je to spolj pojavilo gor. Zdaj se bom ustavil, da vidim, kje je to točno. Da vidimo, ne? Ali je padlo dol? Ne bi rekel jaz, da je padlo, veš? Čudno. Čuje se ve, zgleda, da je padlo dol. Super. In po dolgem času, končno... Kupil sem tripod, stari. V glavnem, robotska roka, ki me sama sneba, stari. Lej, nijem kamermana, sam sem. Štekaš? Sam sem. V sobi. In kamorkoli se premaknem, moja kamera sledi. Tako vam povem, stari, to je bila ekstra investicija. Na Amazonu je 150 evrov, stari moj. 185 evrov, pardon. In ker se jaz bom dobro znam pogajati, se sem pogajal za ceno, ki ne boste mogli vrjeti. 185 evrov sem spustil ceno na... Mada, boga, boste vzel za to ceno. Jo, jo. Super. Na svidenje, čau. To! Kje smeh, majke mi, fa, ko svinja. Kaj te motim? Ne, ne končal te, ne, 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 seri? Ja, ja. Pa dej, zdaj sem se čul z enim tipom v Luciji, ki prodaja gimbal za 60 evrov. Pa če sem mislil ga iti pol iskat, ne, se nekako končaš, ga reko priješ gor, ali pa ne vem, če si dol, da se ti ustaviš, kakor češ, meni vseeno. Ma gremo. Lako, lako, zdaj dojim, če razdim, če je tebi že zdelo, če razdej. Ja, tip je v Luciji, ta ti počnem zdaj številko. Lari, ko sem ga dobil oni dan, ko mi ga Brda prinesel, stari, veš ko sem bil vesel, veš ko sem bil vesel. Pet dni sem šel vsem ga kazat, ono, nisem mogel vrjeti, stari, da to obstaja nekaj tašnega, veš ono. Gledam, jaz zdaj dok čakam, nič, bom čakal malo, ne? Vse nijem drugega zadera, preveč, je tako, tako je, ja. Veš, meksa, tiš meksica, viš da huda tva očala, veš? Naredijo prav neko oranžno barvo. Pri mi pisao na TikToku nek tip, kao, imaš McDonald's očala. What the fuck, no? To so manjum, ne McDonald's, mora. Nekdo je prišel! Štekaš, tu je buraz. Ajde da ga otvorimo. Kje smeh. To bi dao biti proper unboxing. Glanem, ko zgleda DJI ta. Vidim da prije še torbica zdrave. Evo še torbica. Ozmo, razumeš. Kao malo jača varijanta. Glanem, vredno 185 euro, dobili smo za 60. Noro. Grem posnet sončni zahod. Malo se še zgubljam s tem gimbalom, prvič to delam. Pojma. Čau, čau. Neko je lepo. Prihajamo na točko. Ok, se vidimo. In ja, padel mi je že prvi dan po tleh. Pečem si meso, ki sem lačen pol, stari. To sem tu že snemat, prvo pizzerijo, v bistvu sem šel v fori serijo pizzerijo. Snemali smo en video, tako da pet tega prečekirat, imate link dolu v opisu in napiši, kaj se ti zdi, kakšna pizza. Tako da ja, odpira svojo agencijo, začenja vse skupaj, to je to, stari moj. Subscribe na YouTube! To je to! Nisem jaz tega rekel. V bistvu, lahko greste pogledat video, kako sem prenkal slovenske novice, tukaj. A čau!